Dobro jutro. Danes pa za vas bučni njoki. In sicer pripravila jih bom iz muškatne buče oziroma iz buče Hokaido. Treba je bučke, jaz sem to pire že pripravila, bučke je treba olupiti, očistiti in potem jih spečem na peki papirju v pečici, pečem jih približno ene pol ure. Na to jih pa z paličnim mešalnikom spremenim v pire. Bučke lahko tudi kuhate, s tem, da je potrebno potem bučke pa v krpi dobro ožeti, da nimajo vlage. Poglejte, tako gost naj bo pire za to. Ker če imamo pa preveč vlage, bomo pa dobili potem, bomo dodajali moko testo in bodo njoki trdi. Takole, seveda tudi s paličnim mešalnikom moramo mi temeljito tole zmečkati. To je res gost pire. Jaz sem sicer uporabila danes Hokaido bučo, je malo gostejši in pa tudi njoki bodo potem lepo rumeni. Zdaj bom pa dodala pirino moko danes, lahko dodamo pa tudi ostro belo moko. Tako. Dodala bom jajce. Solim. In bom naredila testo. Sedaj bom jaz tole testo premaknala na desko. Če je testo precej mehko, lahko dodamo kakšno žlico zdroba. Lahko si tudi pomagamo za škrobno moko, če je potrebno. Odvisno, kaj pač imate pri roki takrat, ampak bodite pa natančni oziroma spremljajte trdoto testa. Zdaj, če damo preveč moke ali zdroba, bomo imeli trde njoke. Tole testo imam zdaj jaz kar primerno trdo, barva lepa, oblikujem svaljke. In te svaljke zdaj enostavno narežem na take komade. Malo še pomokam, da se ne bi spoprijeli. In še druge. Tako, njoke imam zdaj le pripravljene. Počakam, da zavre voda, jo solim in njoke skuham. Voda nam vre, solim. In sedaj zakuham njoke. Lahko malce pokrijem. Njoke kuham tako dolgo, da priplavajo na površje, lahko pa tak ene 3 minute.
Med tem časom bom pa pripravila zabelo za njoke, in sicer na maslu bom prepražila liste žajblja, svežega, danes imam svež žajblj. Takole, to je gotovo. Takole, njoki so kuhani, priplavali so na površje. Vidite tudi, da sem jih kuhala v zelo veliki količini vode, zato da se ne sprimejo, da imajo dovolj prostora. Sedaj jih bom pa dala na maslo z žajbljem. Potresem še malo ribanega parmezana. Takole. Dobra jesenska jed je pripravljena. Jaz vam želim dober tek.